Tukaj sem, Gospod, pošli mene. Bodi z mano, ko bom vabil vse k ljubezni, veri, upanju. Ob tej pesmi mi danes misli uhajan proti Črni Afriki, Divjemu Zahodu, Veliki Kitajski, Indiji, k Sveti Materi Tereziji, k Petru Opeki na Madagaskarju, k Frideriku Renaji Baragi med Indijanci. Vsa ta imena nas na današnjo misijonsko nedeljo najpogosteje navdajajo z občudovanjem mnogih slovenskih misionarjev, ki so se odpravili v te daljne dežele. Hkrati pa beseda misionar ohranja nekakšen pridih skrivnostnosti in eksotičnosti. Saj se nam v mislih lahko odvrtijo zgodbe in pripovedi razno raznih lepih kot tudi težkih dogodivščin, ki so se zgodile našim misionarjem tam nekje daleč. Papež Frančišek pa v svoji poslanici za letošnjo misijonsko nedeljo osvetli misijonsko poslanstvo na način, da lahko spoznamo, da je vsak izmed nas povabljen, da to postane del mojega in tvojega vsakdana, dragi brat, sestra. Del te papeževe poslanice želim preprosto podeliti z vami. Misijonska pot cerkve je razsvetljena z besedo, ki jo najdemo v poročilu poklicanosti preroka Izaija. Tukaj sem, pošli mene. To je vedno nov odgovor na Gospodovo vprašanje, koga naj pošljem. Ta klic izvira iz srca Boga, iz njegovega usmiljenja, ki izziva tako cerkev, kot človeštvo v sedanji svetovni krizi. Poslanstvo, ki ga Bog zaupa vsakomur, omogoči, da preidemo od prestrašenega in zaprtega jaza ponovno k najdenemu in prenovljenemu jazu zaradi darovanja samega sebe. V daritvi na križu, kjer se izpolni Jezusovo poslanstvo, Bog razkriva, da je njegova ljubezen za vsakogar in za vse. Poziva nas k osebni pripravljenosti za poslanstvo, kajti on je ljubezen v nenehnem misijonskem gibanju, vedno v izhodu iz samega sebe, zato da daje življenje. Zaradi ljubezni do ljudi je Bog Oče poslal Sina Jezusa. Jezus je očetov misionar, njegova oseba in njegova dela so v polnosti poslušnost očetovi volji. Jezus, za nas križani in ustali, nas pritegne v svoje gibanje ljubezni s svojim duhom, s katerim poživlja cerkev, nas napravlja za Kristusove učence in nas pošilja poslanstvo v svet in k ljudstvom. Poslanstvo cerkev v izhodu ni nek program ali namen, ki se uresniči z močjo volje. Bog nas vedno ljubi prvi, in s to ljubeznijo se z nami sreča in nas kliče. Naša osebna poklicanost izhaja iz dejstva, da smo sinovi in hčere Boga v cerkvi, da smo njegova družina, bratje in sestre v tisti ljubezni, ki nam jo izkazal Jezus. Zato imajo vsi človeško dostojanstvo, ki temelji na Božji poklicanosti k temu, da bi bili Božji otroci, da bi v zakramentu krsta in svobodi vere postali to, kar so odvedno v Božjem srcu.
Že to, da smo prejeli življenje kot popolnoma zastonski dar, ima v sebi skrito povabilo k poslanstvu, da bi vstopili v dinamiko darovanja samega sebe, ki bo v krščanih dobilo zrelo obliko kot odgovor ljubezni v zakonu in devištvu za Božje kraljestvo. Človeško življenje se rodi iz Boga in raste v ljubezni in teži k ljubezni. Nihče ni izključen iz Božje ljubezni. V svetem darovanju Sina Jezusa na križu je Bog premagal greh in smrt. Za Boga zlo, čeprav greh, postane izziv za ljubezen in za vedno večjo ljubezen. Zato v velikonočni skrivnosti Božje usmiljenje zdravi izvirni greh človeštva in se razliva na celotno stvarstvo. Cerkev, vesolni zakrament Božje ljubezni za svet, nadaljuje Jezusovo poslanstvo in nas pošilja vse povsod, da lahko Bog po našem pričevanju vere in oznanjevanju Evangelija razodeva svojo ljubezen in se dotakne ter preobrazi srca, misli, telesa, družbe in kulture v vseh krajih in časih. Poslanstvo je svoboden in zavesten odgovor na Božji klic. A ta klic lahko zaznamo samo, če živimo osebni odnos ljubezni z živim Jezusom v cerkvi. Vprašajmo se, ali smo pripravljeni sprejeti navzočnost Svetega Duha v svoje življenje, slišati klic k poslanstvu tako v zakonskem življenju, kakor tudi v posvečenem devištvu, posvečenem duhovništvu in seveda v običajnem vsakdanjem življenju. Smo pripravljeni, da kot Marija Jezusova mati, brez zadržkov služimo Božji volji. Ta notranja razpoložljivost je zelo pomembna, da lahko odgovorimo Bogu, tukaj sem, pošli mene. To ni nekaj abstraktnega, temveč nekaj, kar se konkretno dogaja v cerkvi danes, kakor se je tudi v njeni preteklosti. Razumeti, kaj nam Bog govori v teh časih pandemije, je prav tako izziv za poslanstvo cerkve. Bolezen, trpljenje, strah, izoliranost nas izzivajo. Revščina tistih, ki umrejo sami, ki so prepuščani samim sebi, ki izgubijo službo in plačo, ki nimajo doma in hrane, nas kličejo k odgovoru. Molitev, s katero se Bog dotika in vzgiba naše srce, nas odpira potrebam, ki jih imajo naši bratje in sestre po ljubezni, dostojanstvu in svobodi, kot tudi skrbi za vse stvarstvo. Dejstvo, da se kot cerkev nismo mogli zbirati k obhajanju Evharistije, nas je primoralo, da smo delili situacijo številnih krščanskih skupnosti, ki ne morejo obhajati maše vsako nedeljo. V tem kontekstu nas vprašanje, ki nam ga polaga Bog, koga naj pošlem, vedno znova vznemirja in čaka na naš velikodušni in trden odgovor. Tukaj sem, pošli mene. Bog nadaljuje z iskanjem, koga naj pošle v svet k ljudem, da bi oznanjal njegovo ljubezen, njegovo odrešenje od greha in smrti, njegovo osvoboditev od zla. Praznovanje svetovnega misijonskega dne pomeni tudi potrditev, kako so molitev in premišljevanje in materialna pomoč vaših darov priložnost za aktivno sodelovanje v Kristusovemu poslanstvu v njegovi cerkvi. Zato še enkrat, dragi brat, draga sestra, ponovimo skupaj. Tukaj sem, Gospod, pošli mene. Najprej do sosednjih vrat lastnega doma, pa do sodelavca ali sošolca, ki je ob meni vsak dan. Šele nato pa tistih, ki so na drugem koncu sveta. Naj se sporočilo in dejanja vere, upanja in ljubezni širijo kot val, ki obkruži zemljo in se ustavi tam, kjer je največja beda nevere, brezupa in sovraštva.